Ob današnjem prazniku je zaposlene obiskal tudi minister za solidarno prihodnost Simon Maljevac in se jim za njihovo delo zahvalil. Vesel 8. marc, pa hvala za vse trdo delo, ki ga delate. Rože niso dovolj, potrebna so tudi dejanja. Njihovo delo ni dovolj cenjeno, tako da ob tem trenutku tudi dajem zavezo, da se bom boril za pravice delavk in delavcev. Tudi v okviru reforme plačnega sistema, dodaja Maljevac, da bo njihovo delo vendarle primerno ovrednoteno.